roko odprta vrata do zmage. Naslednji finalist se med tem pripravlja, to je Fadi Bahlavan iz Sirije. Peti rezultat kvalifikaciji je imel ta tekmovalec v kvalifikacijah, ki je pokazal kar zahtevno vajo, ki je bila vredna dobrih 6 točk, 6 desetinko natančno, toda ni bil najbolj natančen pri izvedbi. Vsekakor težavnosti ima dovolj, da bi lahko sedaj ugrozil morda celo našega tekmovalca na prvem mestu. No, začel je zelo dobro, iztegnjeni salto z dvema obratoma, takoj uskrčeni salto z enim obratom v nadaljevanju, pa tu prvina je učel. No, za enkrat tudi sirijski telovadec zelo zanesljiv pri doskokih. No, nekaj težav, nekoliko ga je zaneslo, vendar pa tole ni tako huda težava, da bi lahko rekli, da je to zelo velika napaka. Gre za zelo izkušenega tekmovalca, ki se lahko pohvali tudi recimo 6. mestom na parterju na azijskem prvenstvu. Vemo pa, kakšna je konkurenca na azijskem prvenstvu. In še zaključek. Ja, tole je precej podobna sestava. To bodo zelo majhne malenkosti odločale o tem, kdo bo trenutno v vodstvu. Glede na amplitude in pa samo izvedbo, vseeno mislim, da je bil rok nekoliko bolj zanesljiv. Morda bodo sodniki opazili kakšno težavo pri nedokončanih obratih. Drugače pa mislim, da sta bili obe sestavi nekoliko podobni. Prestop. Vprašanje, sodnik mislim, da ni dvignil zastavice, tako da je vprašanje, če je bil tu prestop naznačen. Prav gotovo pa je bil rok pri teh doskokih v preval naprej nekoliko bolj zanesljiv. Tudi višji se mi je zdel takole v zraku, lepši za pogledati. Dobro, seveda, vselej malo trukamo, kot radi rečemo, za našega tekmovalca, za naše tekmovalce. 14.625 pa pomeni, da je sedaj Fadi Bahlavan prevzel vodstvo.